Kdor pohujša enega od teh malih, ki verujejo vame, bi bilo bolje zanj, da bi mu obesili mlinski kamen na vrat in ga vrgli v morje. To so najtežje besede, ki jih je v svojem javnem delovanju izrekel Jezus. Na drugem mestu ugotavlja, da pohujšanja sicer morajo priti, toda gorje človeku, po katerem pride pohujšanje. Pohujšanje, ki pustoši in uničuje tam, kjer bi morala biti nedolžnost, varnost in zaupanje. Pohujšanje, ki je kakor pozeba na komaj vzbrstele poganke, kakor slana na prvo pomladansko cvetje. Pohujšanje malih. V času od 19. do 22. septembra sem bil skupaj s še nekaj predstavniki iz Slovenije v Varšavi na konferenci za zaščito mladoletnih v državah Srednje in Vzhodne Evrope. V sodelovanju s Poljsko škofovsko konferenco jo je organizirala Papeška komisija za zaščito mladoletnih in ranljivih odraslih. V pripravi na srečanje se je predsednik Papeške komisije kardinal Sean O'Malley zahvalil žrtvam, ki so spregovorile in opozorile na ta zločin in greh, ki se je vtihotapil v cerkev v vseh državah in v vseh kulturah. Naša prednostna naloga bo spreobrnenje vseh v cerkvi in v družbi k kulturi zaščite. Federico Lombardi pa je povedal, da je bilo veliko storjenega na ravni splošnih predpisov in tudi na ravni konkretnih izkušenj, ponekod več, druge manj. Srečanje je potrebno, da razširja spoznanja in razumevanje konkretnih ter učinkovitih poti za soočanje s problemi. Na poti smo in ostali bomo na poti, vendar na poti, ki je v bistvu dovolj jasna in po kateri se moramo premikati hitro in brez negotovosti, da bi ozdravljali trpljenje, uresničili pravičnost, preprečili zlorabe, obnovili zaupanje in verodostojnost cerkve v njej sami in v njenem poslanstvu za dobro sveta. Vendar nas Jezus v današnjem evangeliju tudi opozarja, če te pohujšuje roka, odsekaj roko. Če te pohujšuje noga, odsekaj nogo. Če te pohujšuje oko, iztakni oko. Ne pravi, da odreži sebe celega, če te pohujšuje del tebe samega. To lahko razumemo najprej kot povabilo, naj bomo pri preprečevanju pohujšanja pravični in sorazmerni. Potem pa je tudi povabilo, naj zaradi pohujšanj, ki so se zgodila v cerkvi, ne zavržemo cerkve kot take, kako težka je ta naloga. In koliko kesanj, prošen za odpuščanje in prizadevanja za resnico, bomo morali še opraviti, da bo pohujšanje manjše. Ne na Gospod, ki je šel na križ zaradi nas in našega zveličanja pomaga, da bomo vztrajno hodili po tej poti. Skupaj z današnjim psalmom molimo, kdo razume napake, meni skritih me očisti.